koncu zašlo, tudi še zadnji gokardi vozijo kvalifikacije za jutri. Vse to je prav lepo. Pa še celo romantiko lahko zganjaš, ker imajo restauracijo. Dožmo. Ker imajo restauracijo in ba je dobro hrano. Jarni mi je obljubil večerjo. Na to še čakam. Deva skupaj držati. Prid bliži, da se res vidi, da je vstopniš po ponče, kot pravi. Ja, Piki, so te malo popravili, so te malo posalotejpali, tako kot bi te naša Niki popravila. Zdaj mu je prišel pa komotar. Ha, tako? To je edini modern avto, ki ima dva ključa. Enega za odklent, pa enega za vžgat. Cool. Jaz še tega enega skoraj zgubim, kaj še le, da bi imela dva. Sam v Spitzerju. Ti mi boš povedal, če kakšna luža gor. Grem pogledat, ja. A boš tako ga vzal? Ja. Še dobro, da progo preverja. Bogi ptiči. Pa boga jaz. Dveh vozil. Tri. Ja, no, ne vem, meni je zgledal bolj malo. Zdaj en movih, kot je bilo to čist noro. Daj bo prvi čist noro. Gledam, gre me stila po pokaz. Ej, Jernej, zdaj mi je poča ključe. Skratka, gledalec, dobrodošel v Racelandu. Ne vem, pač like and subscribe, pa ne. Hashtag komotar bi. Da on me to predaje. In sicer, to je Raceland. Full love. Ej, kako je bilo? Super. Cilj in komentar se zdaj ne vrnil z vožnje. Ford Fiesta ST je auto, ki si ga je tokrat izbral. Drugače pa nam že kar dobro vozil. In zdaj Ford Fiesta ST. Ja, noro je. Tako prav se tudi sam pista za kar, se z avtom ne bo zabavan, pa ne more biti del držnice, hitrosti res niso velike, ampak še znaš zabavati dobro avto, pa še dobro vrstiš volanje, to vrhunska zabava. Vse to. Adrenalina in vonja po skurjenih gumah. Tega je pa katastrofa.